reprezentančna akcija, kako je vselej priti nazaj na Brdo, nazaj med reprezentančne soigralce? Pa vedno lepo, vedno lepo. Nekateri smo se že včeraj zbrali na Brdu, oddelali ta prvi trening. Danes so se nam pridružili še ostali. Tako da vsi zelo veseli, polni motivacije in komaj čakamo tekme. V kakšni individualni formi, v kakšni ste formi v zadnjih tednih, s kakšno formo iz kluba ste prišli na Brdo? Pa moram reči, da se počutim zelo dobro. Tudi izboril sem si mesto v začetni postavi v Zenitu. Tako da ja, počutim se odlično in ja, komaj čakam treninge. Veliko tekmovanje za vami, naslednja stvar kvalifikacije za novo veliko tekmovanje. Verjetno zaradi tega tudi nekaj več metuljčkov v trebuhu. Pomembna stvar, velika stvar spet, ne? Ja, mislim, da večino igralcev, ki je trenutno na zboru, smo že občutili ta čar velikih tekmovanj. Mogoče zato še neka dodatna motivacija, ker vemo, kakšni so občutki, ko enkrat zastopaš svojo državo na tem nivoju. Tako da, ja, kot sem že rekel, vsi zelo motivirani in komaj čakamo. Septembrsko okno, Švedska doma, Švica v gosteh. Sliši se zahtevno, verjetno bo tudi tako na igrišču, ne? Ja, ena zelo zahtevna skupina, enakovredna. Tako da moram pa reči, da pričakujemo zelo dve težki tekmi v Ljubljani in v Švici. Treba se dobro pripraviti, analizirati nasprotnike in seveda na koncu piliti našo igro. Reprezentanca za vami veliko tekmovanje, pred vami pa izjemno velik izziv, verjetno večjega izziva ne gre, si ne da zamisliti, to so kvalifikacije za morda še večje tekmovanje, za mundial. Sigurno, ja, ve se, da je svetovno prvenstvo ipak svetovno. Na tomu sledi evropsko, mi smo evropsko prvenstvo odigrali, po dolgih letih Slovenijo pripeljali tja in vsem nam, ki smo to doživeli, so sigurno težke sanje zaigrati tudi na svetovnem prvenstvu. Naša generacija je v bistvu gledala Južno Afriko, tisto svetovno prvenstvo in takrat smo se nekako zaljubili v nogomet in mi bi podobno pravljico radi spisali in začne se v petek. Verjetno ne glede na nasprotnike, ampak vseeno pa vemo, kakšna je skupina in zahtevno je po imenih, zahtevno je po imenih držav. Ja, absolutno je zahtevna in dosti izenačena skupina, kjer lahko vsak v bistvu vsakemu jemlje točke in neka konstantnost, pa da ne bo porazov, bo ključnega pomena. Sigurno ni neke vele sile, ko bi bila mogoče kakšna Španija, Nemčija, pa kaj tak podobnega. Bo pa zato dosti bolj izenačeno in mislim, da bo zelo pomembno, kako bomo s tema dvema težkima tekmama odprli kvalifikacije. Ta prvi korak bo zelo pomemben. Jaz verjamem, da bomo uspešni in to nam lahko da dosti večje možnosti za napredovanje. Timi selektor je že na Evropskem prvenstvu nekako govoril o tem, da tisto zlato obdobje, čas te generacije prihaja šele v naslednjih ciklusih. Takrat kompliment, je zdaj to mogoče malo večji pritisk, ker verjetno je imel v mislih, saj malo vas je hotel takrat najbolj tudi razbremeniti, ampak zdaj pa so prišli ti naslednji ciklusi. Pa, kaj pa vem, mislim, da je vedno bilo v slovenski reprezentanci imel pritiska, ker toliko cajta ni bila na nekem prvenstvu, da vsaki nov ciklus je bilo, zdaj pa bi lahko počasi in ekipa se je naredila dobra, vzdušje je dobro, fantje se zdaj res dobro poznamo in mogoče je nek dodaten pritisk, da nek uspeh smo dosegli, moramo graditi na temu. Moramo se pa zavedati, da je mogoče malo težje se uvrstiti, kot je bilo na Evropsko prvenstvo, sam sistem tekmovanja, kvalifikacije je takšen. Tudi če prideš do tistih dodatnih kvalifikacij, mislim, da je tam malo zakomplicirano priti naprej, ni tako, kot je bilo včasih. Ampak na nas je. Fantje smo od Evropskega prvenstva tudi dosti menjali klube, šli na višji nivo. Imamo dosti več izkušenj, kot smo jih imeli takrat in moramo to izkoristiti. In ta nek pritisk sam sprejeti kot pozitiven in napadati zmage. In smo pokazali v preteklosti, da se lahko z največjimi točimo, ne smemo se nobenega bati in samo na tak način lahko uspemo.